Svet za preventivo poskrbel, da bo pot v šolo in iz nje varna. Nov celjski urgentni center bo zgrajen do junija prihodnje leto. Kinološko društvo Celje je pripravilo tekmovanje v agilitiju. V Areni Petrol nov nogometni praznik. Jutri prihaja Ljubljanska Olimpija. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci televizije Celje, še zadnjič v tem tednu lepo pozdravljeni v informativni oddaji Dogodki dneva. Pred osnovno in srednješolci je še zadnji počitniški konec tedna. V ponedeljek se bo začelo novo šolsko leto in z njim še posebej v okolici šol povečan promet. V okolici celjskih osnovnih šol bo v prvem tednu novega šolskega leta stalno prisotnih 20 ljudi, ki bodo skrbeli, da bo pot otrok v šolo in iz nje potekala varno. Svet za preventivo in vzgojo v cestnem prometu mestne občine Celje je tudi letos pred začetkom novega šolskega leta izvedel vrsto aktivnosti, ki bodo prispevale k varnosti otrok v prometu. Osnovna naloga Sveta za preventivo in vzgojo v cestnem prometu mestne občine Celje je, da zagotovi prometno varnost celo šolsko leto za vse otroke, ki prihajajo v šolo in iz šole. Seveda, z raznimi preventivnimi akcijami skušamo ljudi osveščati, da so še posebej pozorni na otroke, ki so najbolj ranljivi udeleženci v cestnem prometu. Opozarjamo odrasle voznike in vse ostale na različne nevarnosti, ki obstojijo na teh šolskih poteh. Opozarjamo jih na to, da je treba previdno voziti, da je treba posebno paziti na otroke, ker so pač malce bolj raztreseni, sploh na začetku šolskega leta in manj usmerjeni v promet. Naredimo pa vse tudi v infrastrukturnem smislu, da je začetek šole varen in da bodo vsi učenci varno prišli v šolo in iz šole. Svoj kamenček v mozaiku je tudi letos prispevala mestna občina Celje, ki je v okolici šol poskrbela tudi za ustrezno ureditev oziroma obnovo prometne signalizacije. Kot vsako leto smo tudi letos v mestni občini Celje pregledali okolice šol, po potrebi zamenjali in obnovili prometno signalizacijo. Večjih pomankljivosti pa ni bilo odkriti, ne? Tako kot v preteklih letih, ker se nas na občini ukvarjamo čez celo leto z samo signalizacijo in njeno obnovo. Ja, menimo, da smo zelo dobro pripravljeni, torej sodelujemo z tako z društvi upokojencev, tako z ZŠAM, AMD Slavko Šlander, policijsko postavo Celje pa tudi z medobčinskim redarstvom. Tako da smo danes pokrili vsa ta kritična območja, prehode za pešce v območjih šol, tako da je zagotovljena prisotnost v tem prvem šolskem tednu, zjutraj pri prihodu otrok in pa potem popoldne pri odhodu otrok iz šol. Policisti policijske uprave Celje že ves teden v okolici šol izvajajo poostren nadzor prometa. Zelo aktivni bodo tudi v prvih šolskih dneh. Aktivnosti bojo potekale prvih 10 dni, se pravi 2 tedna. Aktivnosti se bojo podelile tako na preventivne in represivne aktivnosti, se pravi, da bomo izvajali v sodelovanju šolami razne delavnice, kot so sprehodi za prvošolčki na varnih poteh v šolo, potem bomo sodelovali v kasnejšem obdobju pri izvedbi kolesarskih izpitov, raznih predavanj. Po drugi strani pa bomo na terenu izvajali kontrolo prevoza otrok, prevoza v strani staršev, kot tudi z javnimi prevozi. Sporedno pa pozivam vse starše in vse šolarje, ki bojo nastopili to šolsko leto na novo in tisti, ki bojo stopili v stare šolske klopi, da so posebej previdni. Ne samo prvih 10 dni, ampak šolsko leto traja celo leto in celo leto je treba biti pozoren na varnost cestnega prometa. Da aktivnosti Sveta za preventivo in vseh ostalih sodelujočih ustanov niso zaman, potrjuje statistika preteklih let. Na območju mestne občine Celje hujših prometnih nesreč z udeležbo otrok na srečo ni bilo. Tu se pozna dolgoletno sistematično delo v šolah, pa tudi v institucijah, ki se ukvarjajo s prometno varnostjo. Seveda tukaj ne smemo pozabiti na policijo, ki se vedno vključi v te zadeve. V Celju je tudi mestno redarstvo zelo aktivno. Veseli pa smo, da nam pomagajo sploh pri teh začetnih akcijah tudi upokojenci, člani ZŠAM, člani Avtomoto društva Slavko Šlander.
lahko, da je kupica odraslih ljudi, ki jim ni vseeno za prometno varnost otrok. Kot smo v naših informativnih oddajah že poročali, gradijo v Celju nov urgentni center. Po podatkih vodstva splošne bolnišnice Celje, gradnja kljub nekaterim zapletom poteka po načrtu. Če bodo pravočasno uspeli zagotoviti še mobilno medicinsko opremo, bo nov urgentni center začel delovati junija prihodnje leto. Gradnja urgentnega centra Celje poteka v skladu s podpisano pogodbo z izbranim izvajalcem in zaradi motnje, ki jo je po zimi v gradnji povzročilo močno deževje, le malenkostno odstopa od zastavljenih terminskih planov, so povedali na tiskovni konferenci. Stavba je dograjena, v celoti je že izveden nadstrešek nad vhodom in okna, zaključujejo se dela na strehi in fasaderska dela. Gradbeno-obrtniška dela tečejo po načrtu, nekako računamo, da bodo konec novembra ali pa najkasneje v decembru gradbeno-obrtniška dela popolnoma zaključena. To pomeni, da bo urgentni center stal, okolica bo urejena, znotraj bo tudi nameščena že fiksna oprema. Se pravi, znotraj bo rentgenski aparat, znotraj bo operacijska dvorana, znotraj bo nameščeno pohištvo. Manjka nam pa kar nekaj stvari še. Najbolj pomembna je najprej seveda mobilna medicinska oprema. To so ultrazvoki, postelje, monitori, vsa tista drobna oprema, brez katere se dejansko ne da delati. Vrednost investicije z davkom je 1,7 milijona evrov. Manjka še približno 600 tisoč evrov za izpadla gradbeno-obrtniška dela. V procesu realizacije ob javnem razpisu za veljavno pogodbo so morali namreč izločiti nekatera dela, pa vendar se brez teh ne bo dalo zaključiti centra. Poleg tega manjka še nekaj stvari. Manjka potem tudi CT aparat, ki primarno sicer ni bil del financiranja urgentnih centrov, ampak tudi v tem času so zahteve stroke, predvsem področje nevrologije, se tukaj precej povečale in če smo vložili v informatizacijo slovenskega zdravstva 10 milijonov evrov, bo nekje potrebno najti sredstva tudi za CT, kajti brez CT-ja pa pravzaprav projekta Telecap, ki je sedaj zelo popularen, niti ni. In potem je pa še investicija v tako imenovan dizel agregat, ki pomeni dodatno varnost za napajanje urgentnega centra z električno energijo. Res je, da brez njega sicer urgentni center lahko začne delovati, ampak v prihodnosti bo pa definitivno za to treba tudi poskrbeti, kajti izpad električne energije brez njega pa potem seveda delovanje urgentnega centra si ne znamo predstavljati. Potrebna medicinska oprema pa bo morda kmalu na voljo, saj Ministrstvo za zdravje, ki vodi investicije v mrežo urgentnih centrov v Sloveniji, pripravlja skupni javni razpis za medicinsko opremo za vse urgentne centre v državi. Javni razpis sicer še ni bil objavljen, saj naj bi potekala še zadnje usklajevanje opreme med posameznimi urgentnimi centri in racionalizacija nabora glede na finančna sredstva, ki jih ima ministrstvo na voljo. Celjsko kinološko društvo je v Lokrovcu organiziralo tekmovanje v agilitiju. Gre za eno redkih kinoloških disciplin, ki omogoča tekmovanje vseh psov, ne glede na pasmo. Kinološko društvo Celje, poleg tega, da uživa velik ugled na svojem področju, letos praznuje tudi svoj jubilej. Proslavili so ga tudi z agiliti tekmo. Kinološko društvo letos praznuje 60-letnico, to je en tak zelo pomemben jubilej. Mi smo bili Celjani, smo bili med ustanovitelji Kinološke zveze Slovenije. No in v sklopu prireditev ob tem lepem in častitljivem jubileju je to samo ena od prireditev, ta agility tekma, ki je privabila res ogromno število tekmovalcev, ki ne samo, da uspešno tekmujejo tu, mi skušamo nuditi, da se tudi čim boljše počutijo, da se sprostijo in da je to konec koncev tudi nek družaben dogodek. Kinološko društvo Celje je letos prvič organiziralo tekmovanje v disciplini agility. To je kinološka disciplina, ki je ena izmed redkih in omogoča tekmovanje vseh psov, ne glede na pasmo. Na pokalni tekmi v Celju so bili sodelujoči tudi iz drugih držav, ne le iz Slovenije, ampak tudi iz Hrvaške, Italije in Avstrije. Tekmovalcev je približno okoli 170 do 180. Ne vemo točno zaradi tega, ker je bilo tudi nekaj malega odjav. To je ponavadi poškodba psa in potem ne more tekmovati. Bilo je pa kar dost novih dodatnih prijav. In iz česa je sestavljeno agility tekmovanje?
Agility tekmovanje je sestavljeno iz jumpinga, to pomeni, da je brez kontaktnih con, in drugi tek, ki bo potekal zdale, je agility tek, to pomeni, da so kontaktne cone. V skupni seštevek se vedno štejeta oba teka, s tem, da agility tek je veliko več pomemben, ker agility tek pomeni, da lahko pes iz nivoja A1, to pomeni na najnižjem nivoju začne in se dviguje na najvišji nivo A3. On more narediti, da gre iz prehoda A1 v A2 na agility teku pogoje. Se pravi, jumping tek bomo mi agilitaši rekli, da je samo ogrevanje. Agility tek je pa, bomo rekli, nabiranje točk in pogojev za višji nivo. Pri agilityju je še posebej pomembna povezanost med psom in lastnikom, saj se urjenje psov lahko prične že pri 12 mesecih kužkove starosti. Na vadbišču v Lokrovcu se redno izvajajo tudi tečaji, ki se začnejo v jesenskem času in trajajo vse do zime, na pomlad pa spet nadaljujejo z novimi tečaji. Pripravljajo vrtce za najmlajše kužke do male šole, potem tečaje o poslušnosti in nato tudi tečaje službenih izpitov, kjer s kužki opravljajo že težje in bolj zahtevne naloge. Poleg te tekme bomo pripravili, eno tekmovanje, potem bomo pripravili še tisto, kar je bolj klasična kinologija, to je športna kinologija, eno veliko tekmovanje v športni kinologiji, ki bo septembra, pa potem seveda bo čas tudi za kakšno proslavljanje, za kakšno prireditev, na katero bojo povabljeni Celjani, kjer bomo pokazali, kaj tu delamo s kuški, kako je treba kuška vzgojiti, da je v urbanem okolju prijeten, someščan, če lahko tako rečem, in kako narediti simbiozo med človekom in živaljo, med psom in vodnikom, da se oba prijetno počutita in da je obema lepo. To je eno od osnovnih načel ali pa principov, zakaj kinološko društvo sploh obstaja. Se pravi, da vzgajamo tako vodnike psov, kot tudi psaj same. Zato imamo res dobre pogoje tu na poligonu v Lokrovcu, kjer je lastnik občina in mi smo tu najemniki, lepo vzdržujemo in ta prostor je res eno tako, bom rekel, ne samo vadišče, ampak tudi en prostor z dušo, kamor ljudje radi prihajajo. V nogometnem državnem prvenstvu bodo ta konec tedna na sporedu tekme 7. kroga. Velenjski Rudar bo v nedeljo gostoval v Novi Gorici, Celjani pa bodo jutri ob 17. po 4 zaporednih zmagah v areni Petrol gostili ljubljansko Olimpijo. Celjski nogometaši derbi z drugo uvrščeno Olimpijo, ki letos še ne pozna poraza, pričakujejo v odličnem razpoloženju. Varovanci trenerja Simona Rožmana so v državnem prvenstvu in pokalu Slovenije nanizali 5 zaporednih zmag. V areni Petrol so med drugim na kolena spravili tudi Mariborčane. Ja, tudi Olimpija je letos še neporažena. Vsekakor je to en lep test za nas, ki smo v realnosti. Tako da ja, pričakujem veliko gledalcev, tudi upam, da jih bo, da se bo tribuna na areni Petrol dobro zapolnila. Še enkrat povabim vse, da si tekmo gledajo, mi obljubimo, da smo borili do zadnjega atoma moči in da bomo igrali tako, kot smo do zdaj. Bomo videli, ali bo to prinesel tudi rezultat pravi ali ne, pač naš cilj so 3 točke. Verjamemo, da lahko uspemo, ampak se pravim, mi ostajamo skromni, gremo tekmo po tekmo, Olimpija je dobra ekipa in bomo naredili vse, da še njih spravimo na koleno. Mislim, pričakujemo eno težko tekmo, ampak jaz mislim, da če bomo pokazali take predstave, ki smo jih do zdaj, mislim, da ni treba nobeno skrbeti in bo je točka ostala na areni Petrol. Ljubljančani v Celje prihajajo s kopico nekdanjih celjskih nogometašev. Kljub temu, da v ljubljanskem taboru pred sezono niso napovedovali naskok na najvišja mesta, so v taboru Celja prepričani, da ima Olimpija moštvo, ki se lahko bori za sam vrh prvenstvene lestvice. Olimpija, po mojem mnenju, ima leto zelo dobro ekipo. No. So zelo kvalitetni zdaj vprašanje, ko so se uspeli že odigrati, glede na to, da so dobili kar nekaj novih igralcev, ampak ja, mislim, da so letos, čeprav kljub skromnim ambicijam, napovedim, da so
nekje za med, ekipa ima sigurno za med prve tri v prvenstvu, tako da jaz mislim, da bo ena zelo težka tekma in en pravi test za nas. Srečanje v Areni Petrol se bo jutri začelo ob 17. uri. Jutri bo po večini sončno, popoldne se bo v krajih severno od nas pooblačilo. V Avstriji bodo nastale krajevne plohe in posamezne nevihte. V nedeljo bo na Primorskem sončno, drugod bo več oblačnosti. V severni in zahodni Sloveniji bodo proti večeru možne krajevne padavine. V noči na ponedeljek bo oblačno s padavinami, sprva tudi nevihtami. V ponedeljek bo pretežno oblačno, občasno bo deževalo, bo pa tudi hladneje. Toliko še v tem zadnjem delovnem tednu, no vsaj za nekatere. Preživite prijeten vikend, uživajte in bodite z nami spet v ponedeljek. Nasvidenje.